Я шию, я... Шикс, это слишком много притты, много притты. Dobrodošli u mene Ma, tole je moje čist frišno stanovanje. En mesec pa en tid nazaj smo se uselila. Sveže sem preseljena v Novo Gorico, prej sem živela v Velenju. In danes je dan, ko vam jaz pokažem, kje jaz zdaj ustvarjam, kje jaz živim. Naš, tukaj smo zdaj v brd sobi, naš posebnega, tam imamo vece, če slučajno zanima. To je mačkin, Luna tam, Lula in Kaka. Naprej imamo lepo omaro, to je bilo že notri, to nisem nikdo opremljala. Tukaj lahko poiščite copate, če bo kdo imel slučajno, čak jaz si bomo naredila. Ti so full cute. Tukaj imamo naš kotiček za maske. Trenutno so samo ta grde tukaj, ne vem, kje so ta lepe, pravno nimam veze. Tukaj notri lahko pospravite jakno, če hočete, ne bomo vsi šli vse detajle. Ampak moram vam pokazati mojo najlepšo torbico, ker je zelo cute. Pa seveda razkužite se roke. Zdaj lahko nadaljujemo pot. Gremo kar naprej v naš hodnik. Tukaj je najboljši del tega stanovanja, po mojem mnenju, je definitivno ta balkon. Sicer me bo zeblo, ampak se smo v Novi Gorici potopili. Tu je lepo kotiček za jutranjo kavico, ko je lepo vreme in je lep sončen vzhod, full cute. Ampak ja, poleti. Moje rožice, tu imamo lepo čili. Ta čili, ne vem, bo sicer ali bo preživel ali bo umrl, ampak ja, to je čili. To je Vanda, Bella, Edward in pa Jacob. Znači posebnega, tole je pa Lunin Station, ima lepo mače mleko, vodo in pa brikete, pa eno igračko tule. Sicer se tukaj ne igra, ker tukaj je, ampak ne. To je glavni prostor, tu se dogaja vse. Tukaj je dnevna soba, tule je moja pisarna, recimo. Studio, pisarna, vse skupaj, gaming station, kakor lahko vidite, trenutno se vlogmas eksporta. Ker na mojem YouTube kanalu je trenutno vlogmas, se pravi, vlogam vsak dan od 1. decembra do 24. se pravi, do Božiča. Kaj vse še imamo v mojem studiu? Moj lep stol, kjer jaz se lepo usedem, če streamam, imamo lepo mikrofonček, tam zadnje je kamera. PlayStation je tukaj zadi, če se slučajno kdo sprašuje in pol jaz zamenjam tale ekran za PlayStation, tukaj lepo igram. Vse stvari so lepo zložene, not. Tu imam stvari za nohte delati, ker pač zdaj si jih vse delam doma. Potem imamo različne stvari za snemat, različne polnjuce, ne vem, kaj vse je tu noter. Potem predalo je še več, kako se reče temu, rezervnega materijala, spravi kabli in to. In pa moj arsenal, to so trenutni vsi telefoni, ko jih imamo, moj AirPodsi. Pa imam še tukaj polno ene tehnologije, to je ena fake rastlina. Prav mi je všeč, ker imam dejansko v mojem studiu imam večinoma dnevno svetlobo ali z tega okna, ali pa iz onega strešnega okna tam, kakor lahko vidite direkt sveti na moj studio, oziroma karkoli pač tukaj delam. In pa to je moja najnovejša članica, Mucka, ki mi dela družbo med igrcami, med editanjem, med vsem. Gremo tukaj lepo v dnevno sobo, tukaj bo ozadje za nekatere moje videe, to še moram vse skupaj splanirati. A, tole sem dobila zadnjič od mame. To je za na moje ključe, kadar grem nazaj domov. Drugače tukaj imamo različne te eksponate, ne vem kaj vse. In pa moj pride and joy, moj Harry Potter corner. Kotiček Harry Potterja imam lepo dve palice, dve še imam, moram še eno tako stojalo kupiti. Pa seveda kravata od Gryffindorja, ker jaz sem Gryffindor, če koga se čeno zanima, pa vse moje knjige. Ena knjiga manjka, če ste slučajno opazili, pojma nimam, kje je, zgina je. Pa darila od Jumbosa, ki sem ga dobila, ko so praznovali 5 let. O, to ne pade. Tu imamo enega najpomembnejših delov tega stanovanja, televizija. In pa seveda pač ves gaming station, poleg PlayStation 5, ki je zdaj tam, ker imam tam gamerski stol. Tukaj imamo PlayStation 4, Nintendo Wii, pa še, tule v bistvu bi mogel biti Nintendo Switch, ampak sem ga zadnjič nesla na pot, tako da ni preklopljen. Ampak ja, vse je tukaj, pa tukaj imam še par igrc. Tu so pa miške, lunine miške. Luno bomo pa še spoznali. Tole imamo eno posebno mizico, ki je v bistvu bila en PR paket, pa sem jo jaz reusala za nekaj novega, treba je sicer še pobarvati, ker mi črna ni všeč. Ampak če si en prt in to je to, imamo lepo venček gor, imamo mojo knjigo, ki jo trenutno berem. Pa noter je celo en predal, tako da imam še noter par stvari shranjenih. Tole je naš čudovit kauč.
Ne, je podoben. Pa seveda polno je igrač okrog, ker jaz sem obsedena z igračami. Zdaj pa nadaljujemo pot v kuhno, kjer se dobro je. Tu je jedilnica. Spuščene imamo rolete, zato da nas sosedi noter ne vidijo. Tam imamo lepo urnike in svečke in mečkem božično okrašeno, ne preveč. Mi okrašujemo zadnji dan pri božičem, zato še nimamo jelke. Tule je ena taka zelo pomembna polica. Tukaj imamo kavice, najrazličnejše. Ker smo s Tomažem kupila nov aparat za kavo in smo zdaj obsedena s kavami. V bistvu imamo dva aparata za kavo in je treba vsaj trikrat na dan kavo piti. Tega še tukaj imamo pečico, ker nimamo one ugrajene. Upravila smo jih enkrat za enkrat. Lepo rožica, peninca, ki je zaprta in ja, nismo neki ful zato. To je prvi aparat za kavo. To je moj espresso aparat, malo je umazano, to ignorirajmo. Espresso aparat in pa na tele strani imamo še tega malega miškota. Obadva sta debest, obadva isto laufate zdaj skos. Imamo različne stvari za kake, za dodatke k kavi, hladilnik. Je hrana. A, not je Marlenka, prid sem. Mi smo obsedeni z Marlenko. Mogoč, malo. Ti si obsedeni. Jaz sem obsedena z Marlenko. Umivalnik, to nimam, ni tak ful pomembno. Kaj še imamo, kaj je tak zanimljivo? To so flanceti, ki jih je naredila mama, mi jih jemo. Dekoracija. A, tole, tu pa se začenja zbirka, ki pač smo jo zdaj leto začela s Tomažem. Iz vseh najenih potovanj. Zato je trenutno na hladilniku samo en magnetek, to je iz Bleda, ko smo bila letos maja. Nažalost imamo samo enega, ampak bomo kmal dobila jih še več. Tukaj imamo ta najzanimivejše stvari, tukaj so lončki. Tole je moj trenutno najljubši lonček. Good time, tu je zdela noter vroč čokolado, čaj, whatever. Kre tale mucika gor, ni ful cute. Pol imamo tegale, kakaj je v bistvu tale dva. Tale dva je Tomašku. To smo mi dva gor. Tega, ko ga jaz vzamem, kadar kam grem in pol pač na poti pijem kavo, kakor sem rekla, sem obsedena s kavo. Pa še tam zadnji imamo tegale stop talking, I need coffee first. Ne smemo pozabiti, še tudi ful pomembna stvar so lončki za čokolino jest, ker tudi zaloga čokolino, da mora biti vedno, čokolino je life. A, to je čokolešnik, pardon. Čokolino je na drugi strani kuhne, zato ker ga jem samo jaz, ga ne je Tomaž. Mi dva s Tomažem smo ful obsedena z čudno hrano in ful jemo nudlcev, sušija in teh stvari, tako da valjda, da imamo med priborom še palčke. Seveda. Tukaj noter trenutno ni pribora, ker se tam ne pere. Oziroma se je opravi in ga je treba zložiti. Imamo pa tule v zadnjem predalu še nudlce in v bistvu vso tako azijsko hrano, čudno hrano, tole za sushi delati. Ha, ja, tam zdaj so še kitaro zimi. Ko gremo po hodniku nazaj, prva vrata na desno je kopalnica. Zdaj ne bomo šli preveč v detalje od kopalnici. Kolikor lahko vidimo, notri so cote, še še more, treba jih je zložiti. Tam je luštkana brisačka za roke umiti. Pripomočki za njo in pa pripomočki za nj. Ali ve, ta glas je full life. To je to za kopalnico. Pogasnemo luč. In nadaljujemo svojo pot k naši mali miški, naši novi članici družine. Seveda, vedno tam na posli. Pogledam, to je Luna. Da smo jo posvojila teden nazaj. Teden nazaj smo dobili in jo že lepo domačena. Že na posli. Po noči nič ne spi. Zato, ker spi čez dan in po noči nagaja. A ne? Drugač. To stanovanje ne sam balkon, ampak še ena posebna stvar je. Tole je en tak moj kotiček, kjer v bistvu jaz berem knjige, gledam serije, kadar Tomaža ni doma. Gledam Ljubezen po domače, tudi tukaj imam eno tota domutsko, ki ni pržana. Evo jo. Dojala za knjigo, polštrčki. Jaz sem obsedena s pliškoti, zato imam posod pliškote, pa še več si jih moram kupiti, ker sem obsedena. Tukaj imam pa mojo svečko, zato ker imam tukaj slikico od Enja. Enja se verjetno spomnite, če ste OG fan mojega kanala, to je bil moj mucek. Imela sem ga 5 let, zdaj imam lepo tukaj slikico, da se spominjam na njega in tudi Lunca ga pač pozna. Imam pa še nekaj od Enja, ki sem jih včeraj dobila. Ja, tukaj imam knjižno polico, različne knjige, ki sem dejansko na svojem kanalu sem naredila knjižno kolekcijo 2020. V zadnjem predalu imam make-up, tukaj imam najrazličnejše paletke, še več paletk, v glavnem, veliko stvari.
In seveda, moj slavni kovček, v katerem so trenutno samo šminke in maskare, ker sem končno vse stvari preselila v ta predal. Pa čopiči in najbolj všeč mi je, ker imam dejansko naravno svetlavo med tem, ko si delam make-up, kar je ful cool. Tomaževa polička, ki sem jo v bistvu jaz mogla okrasiti, ker Tomaž ni imel čist nič na njej. Teda smo dala zdaj tam difuzor, pa par knjig, pa lepa dekoracija za Božič. Še ena posebna stvar v tem stanovanju, dejansko imamo walk-in closet, se pravi omaro, kjer lahko greš noter. Meni je to bil selling point pri tem stanovanju, zdaj ne bom veliko kazala, ker pač ni zelo pospravljeno. Ampak jaz sem ful nadušena na mojo omaro. Na hiter. Wow. Sem pa hotla reči, imam še nekaj od Enija. Tole je pošter, ki sem ga včeraj dobila po pošti in sem toliko happy, ker imam zdaj enega takega pliška, tako me spominja na Enija, kakor pravi mi sem sedela na spliško ti čevapčič. Čevapčič Eni. O, pozabila sem še to pokazati. Lej, kaj imam tu? Nisem prej izpostavila. Na častnem mestu je moja džungla star nagrada, seveda med raznimi gaming stvarmi, v glavnem. Še vedno sem ful ponosna na to, da najljepša hvala džungla in najljepša hvala vsem, ko ste glasovali za mene. Brez vas mi ne bi ratalo, ne bi, v bistvu, če ne bi zmagala, najverjetneje tudi tukaj v stanovanju ne bi bila, tako da res najljepša hvala. To je v glavnem to za ta video, res še enkrat. Hvala, da ste ga gledali. Dol spodaj komentirajte eno stvar, kot vam je na mojem stanovanju najbolj všeč. Meni je definitivno najbolj všeč moj kotiček, kjer preživim ogromno ur, ko berem knjige. Ne se pozabite naročiti na Džunglin kanal, dol spodaj kliknite in se vidimo, se gledamo naslednjič. Lepo se imejte in veliko se smejte. Čau!